Zakaj ne? To so največji izzivi za enega športnika. In se ste sami danes bili na tekmi in ste lahko videli dosti stvari, da se pravi. Kot prvo, fenomenalno smo igrali, ampak eno veliko stvar, v primakljaju igralcev, ob takem kriteriju sojenja, je zelo težko igrati. In mislim, da se na ta način v eni meri pomagalo ekipi Helios. Da se pravi, če si nekje hendikepiran, pa če se čist na različen način sodi, to pa je veliko obremenitev. Ampak pravim, imeli smo se v svojih rokah, borili smo se, svoj maksimum smo pokazali in pravim, bomo tudi v naslednjih tekmah to naredili. No, kako recimo?